In kot smo napovedovali, kot smo obljubili, čas bo za prvo uro za mesto v letu 2025. Gospod župan Aleksandar Saša Arsenovič, dobro jutro. Dobro jutro vsem poslušalcem. Prvič v novem letu. Kak je leto 2025 za našega župana? Zaenkrat je bilo kaj tenisa, za obljube še držijo? Tenisa je bilo zelo malo, ker koleno spet nagaja. Ojej. Pogledam na osebno zadnje strani, pa je jasno. Ampak se borimo, basket je tudi, kaki kickboks. Celo? Celo na kolesu smo bili, mislim, da 30. decembra in to 80 km. Lepo. Tako da smo veseli, župan. Brez elektrike na maščobo. Ja, vredo. Vse energija je energija. Ja. Okay, dobili smo res veliko vprašanj in najbolje, da se kar lotimo in gremo lepo po vrsti. Upam, da bomo prišli s čim večjimi skozi v tej prvi uri za mesto. Ana, recimo, sprašuje, to je prvo vprašanje, zakaj se ne uredi, da morajo najemniki ali lastniki, ki imajo svojo dejavnost, kakorkoli označeno na pročelji hiš, ko prenehajo z delovanjem, da se to odstrani, ker pravi, da lahko leta in leta vidimo stare napise. Idealno vprašanje, vkolikor bi Ana želela imeti službo na občini, točno take rabimo, ki vidijo, kaj je narobe. Tudi mene to moti, kar se tiče občinskih stavb in poslovnih prostorov, bi to moralo biti urejeno, ker je to del primopredaje, mislim, da tudi je v glavnem. Kar se pa tiče drugih, ki pa tudi motijo, postajajo z leti že vintage, pa bomo skušali z novim odlokom, ki se tiče oglaševanja in označevanja v starem mestnem jedru, opredeliti tudi to malo večjo zavezo lastnika, ker pa navadi to najemnik je šel, lastnik pa potem tega ne uredi, ker ni stavna dva uredila v medsebojnih odnosih. Aha, ok. Andrej sprašuje, ograja na stadionu Kovinar ogroža mimoidoče občina kot lastnik, pravi, slabo skrbi za objekt, veliko je obljubljanja, se bo kaj naredilo in rešilo? Ja, očitno se bo, ker se je rešilo že marsikje. Najboljši primer je, se pravi, tudi mene motijo te stare betonske ograje, ki so pravzaprav že ogrožajo mnogokrat koga, pa tudi moti me, da ni to dovolj transparentno, ne vidi se, kar se zadaj dogaja, in mislim, da je fajn, če se vidi kot na primeru igrišča Iva Daneva, kjer smo tudi imeli tako ograjo, pa sedaj je to odprt urban prostor in se vidi veselje tistih, ki tam se družijo na športu. Del tega je bil narejen tudi, da smo povezali otroška igrala na Pobrežju. Narejen je že bil športni park Tabor, tudi že na meji do Pasjega parka, in sedaj smo v pridobivanju, mislim, da ponudb za športni park Tezno. Tako da iščemo te rešitve, se zavedamo, ne gre pa vse naenkrat. No, jasno, ampak se ureja in se bo, ker roko na srce, res je grda, tista ograja in spominja na neke čase, ki so seveda že potem pridemo tako kot včasih v Dravi, kjer se dolgo mulj ni čisto, pa so se noter našle nove rastline, ki so priklicale nove živali, pol pa ne bi smeli dati mulja ven. Tako je zdaj nekaterim že težko te betonske ograje ohranjati, ker so bili takrat mladi, ko so bile lepe in mlade. Aha, ok, ja, razumem. Imamo tudi uradniške probleme. Okay. Majo zanima, kakšni so načrti z luknjo, zelo glasno luknjo na Ruški cesti, na katero je marsikdo že pozabil. Kdo je pravzaprav tu lastnik in bi bilo fajn, če bi se ta sramota vsaj urejala v smislu obrezovanja grmovja, ki sega na pločnik, smeti, ki se naberejo in tako naprej. Ta luknja je še vedno opomin nekih starih časov, ko se projekti tisto Pandurjevo gledališče žal ni uresničilo in je potem bilo en kup slabih zgodb in sem mislil, da se je zgodba končala z nakupom podjetja Pomgrad, ki smo tudi zelo pomagali. Tam je že sprejet občinski podrobni prostorski načrt z takratnim lastnikom, pokojnim gospodom Poloničem, sva se dogovorila tudi in je podpiral to vizijo ureditve Dravske promenade, ki se zdaj seveda tudi izvaja, in navezavo tega objekta na Dravo. In jaz upam, da bodo mlajši Polaniči sedaj to obljubo pravzaprav izpolnili. Smo pa tam skupaj z njimi, hvala jim, uredili vse to, da je tista Ruška zdaj vsaj prevozna, varovanje gradbene jame, ampak seveda kliče po novih stanovanjih, po novih vsebinah, sploh zdaj, ko je stik z Dravo urejen. Ja, res je, in ko se tu vse skupaj zaokroža v neko celoto. In stanovanjska gradnja, vsa stanovanja, ki se v Mariboru gradijo, ja. In smo postali
to, kar bi sicer vedno morali biti, pa žal nismo, glede na to smo drugo največje mesto, drugo največ prodanih stanovanj sedaj v Mariboru, tako da kar pogumno mislim, da imamo ljudi, ki bi želeli ostati ali živeti v Mariboru. Ja, res je, in tudi ta slika, kot ste sami rekli, se zdaj zaokroža in ta vizija, se pravi levi in desni breg bo počasi v tem, kar je prišel skupaj, kot se je napovedovalo. Dobili smo kar nekaj vprašanj tudi za projekt Rotovž, od tega, da pač nekateri razmišljajo, da je bilo slabo vodeno, kako bo zdaj to, bo kdo za to odgovarjal, potem ali se bo sploh končalo, pa tudi ali bo v centru Rotovž Art Kino, kot se je omenjalo od začetka projekta. Ta projekt je zelo dobro voden in smo lahko res ponosni in na našo projektno pisarno in na arhitekte in na izvajalce, da se v tem strogem centru med starimi hišami nobena ni podrla v tisto ogromno jamo, ki je bila. Bilo je ogromno izzivov, tako presenečen, ker ne moreš vedeti, kak je nekdo v 16. stoletju kaj gradil. Tako da izzivi so seveda tudi pravni glede pogodbe, ki je bila z Ministrstvom za kulturo. Izzivi so seveda tudi finančne narave, ampak zelo moram pohvaliti vlado Roberta Goloba, ki se zelo proaktivno s tem ukvarja. In Ministrstvo za kulturo in Ministrstvo za kohezijo in regionalni razvoj. Jaz upam, da bodo sedaj na medresorskem usklajevanju se uspeli uskladiti in da pridemo do te rešitve. Dela potekajo naprej in še vedno je časovnica pričetek leta 2026 otvoritev tega verjetno daleč najpomembnejšega in največjega objekta v teh dveh naših mandatih. Razsežnosti si težko predstavljaš, žal ne morejo vsi na gradbišče, ampak to so volumni in potenciali, ki bodo pravzaprav povezovali in vse generacije, in jaz upam, da bo to res postal kreativni center, seveda tudi z Art Kinom. Aha, je planirano. Torej, 3 vsebine so glavne, ki pa pravzaprav se tukaj preliva ena v drugo. Knjižnica kot takšna, znanje, umetnostna galerija, ki ni imela velikih sten, da bi lahko sodobno, moderno umetnost sploh predstavila. Ene generacije nismo imeli priložnosti tega niti videti. In Art Kino. 4. stvar, ki jo sedaj pripravljamo v okviru projekta CTN, pa je še ureditev tistega, kar je bilo prej najboljše v teh hišah, poročna dvorana z ostrešjem, kjer je nekoč župan imel zapor in orožarno. Ali bo spet imel župan puškarno? Ne, celica pa ne bi. Škodila kdaj, ne? In tam pa upam, da bo postalo razstavišče največje likovne zbirke, ki jo ima NLB. Da smo tudi tukaj v pogovorih, da bi ta del nad staro mestno hišo aktivirali. Ok, danes v prvi uri za mesto v 2:25 z nami naš župan, gospod Arsenovič, ogromno vprašanj še imamo in nadaljujemo takoj po kratkem predahu. 5 minut čez 8 ura za mesto, prva v letu 2025. Gospod župan, še enkrat dobro jutro. Dobro jutro, če si še ljubni zadel. Ja, gospod Krešo je pisal in izrazil skrb za vinograde na Piramidi. Vemo pa, da so s piramido res lepi in veliki načrti. Ja, Piramida je pravzaprav veduta mesta, je nepogrešljivi del Maribora, naša identiteta in vsi smo verjetno trpeli, jaz še posebej, ki tam spodaj živim, to propadanje. Bil je dober zastavljen projekt vinogradnikov, ki se žal ni išel, zato smo zaposegli z mestnimi nepremičninami in je to zadruga je postala 100% javni lasti, ker je mestne nepremičnine so v 100% javni lasti. In sedaj smo v pogovori s skladom kmetijskih zemljišč z VKDS-em, z univerzami, z vsemi, kmetijskim inštitutom, z vsemi, ki se kakorkoli ukvarjajo s tem, bi lahko še pomagali z svojim znanjem in izkušnjami, da tu zasadimo pravo trto. Predtem seveda to, kar je zdaj tam, pospravimo, odstranimo vse žice, betonske, lesene stebričke in tisto, kar je nekoč trta bila, pokosimo, da bo, upam, že spomladi vsaj očiščeno. Potem pa v letu 2026 sledi zasaditev novih trt. Tam bo seveda potrebno pogledati, kaj je sedanje klimatske razmere in ta zemlja so potencial za čim boljše vino in potem najti nekoga, ki bo ta vinograd seveda urejal po navodilu enologa, ki ga bo morali izbrati. Upam, da bo to en mlajši iz Štajerske regije in potem bo treba to seveda nekaj kletariti
in narediti celostno podobo še pred tem in upam, da bo sedaj to ne samo del našega vedno lepšega parka, ampak da bo tudi dajal zagon in boljše prodajne rezultate tudi vsem vinogradnikom. Ampak dejansko se obeta mestno vino, da ne bomo imeli samo vino iz Stare Trte kot protokolarna darila, vidimo res pravega Mariborčana, da če smem pod narekovaj uporabiti to. Vidimo, ne bi rad prejudiciral, ker v življenju sem se bolj ukvarjal od takrat, ko je bilo vino flaširano, ne pa do takrat, da to bi prepustil stroki, kaj bo rekli. Ja, seveda. Ampak tudi sama pot na piramido in vse ostalo bo urejeno, to moramo poudariti. Boljše osvetljevanje, tam, kjer več ne bo moč iti z vinogradom, ker to ekonomsko ne bo pravičeno, gremo za starimi drevesnimi sortami, medonosnimi rastlinami, učne poti bodo, upam, da bomo končno enkrat rešili še to zgodbo, ki jo peljemo že 6 let z vsemi ministrstvi kulturo, izobraževanje, da bo tudi piramida prišla v naše upravljanje in da bomo lahko to povezali z grečevnatim svetom do seveda tudi Račjega dvora, se pravi, to je cela poteza, ki jo je treba rit, ki je nekoč že bila, kjer imamo tudi srednjo šolo in kar kliče po in tisto našo čudovito žametno večerjo, ki pravzaprav nas navdihuje, da se tam da nekaj narediti in mora nekaj narediti. Tako da počasi, če bomo uspeli letos čistiti, kar bomo, nagovarjam seveda gospodarstvo, fizične osebe, ki lahko pri tej veliki zgodbi sodelujejo, prispevajo finančno z delom, idejami in tega je vedno več, ker dosti mailov dobivamo tisti, ki so nekoč v Vinagu delali. Tako da ena velika mestna skupnostna zgodba z nekoč še lepšim urejeno točko razgleda proti Pohorju čez mesto. Ja, verjamem, da bo, ne nazadnje je pač to še en ta del, ki še čaka na te zaključne dotike. Če strnem, dolgo smo gledali, kaj bo naredili zasebniki, pa niso. Sedaj je javni del prišel in bo redil, tako kot garažo na Lentu, ki je sedaj polna, prej pa je bila prazna. Ja, res je, vredo dela, pa tudi dobra pozicija. Sicer pa, zdaj se pa morava dotakniti in tudi nekaj vprašanje je bilo, recimo Marko je vprašal občinski prostorski načrt. Katere bodo največje spremembe in kaj to sploh pomeni za nas občane, kajti vemo, 24 let se je čakalo na ta OPN, zdaj je praktično tukaj, čeprav seveda še mora skozi glasovanje na mestnem svetu. Tu je župan pokazal kar nekaj naivnosti, ko smo šli septembra, tik pred volitvami 2022 v prvo branje, so me kolegi župani spraševali, če imam samo morilska nagnjenja, ker vedno pri OPN nekdo zgubi, nekdo dobi. In takrat so mi rekli, da ko mi to sprememo, ima država 30 dni časa, da da soglasja, 32 je. Sedaj od tega minilo 26 krat 30 dni. Pa smo dobili vsa soglasja in gleda zlomka, zapravimo en dokument, ki ta vse kljukice strne v en dokument in imamo sebedaj izziv, da smo mi to dali na ministrstvo 16. decembra. 16. januarja sem dal to gradivo po enem mesecu, ki je njim tekel kot gradivo za mestni svet, ki bo 30. skladno z roki in upam, da bomo do 30. dobili ta dokument, ker zdaj pa imaš dve možnosti, ali bo uradnik gledal to kot super nadzor ali bo pa zaupal tistim, ki so že dali soglasja in se ne bo zgovarjal na to, da so ena soglasja že bila izdana pred 2 letoma, ker so eni bili svoja hitri, eni pa kasneje, ker je, se pravi, zdaj država najprej počasna, bomo pa mi spet imeli minus, ker je bila država počasna pri tako pomembnem, najbolj pomembnem pravzaprav dokumentu, ki ga ima občina urejanje prostora, ki bo dalo zagon ne samo stanovanjske gradnje, ampak tudi gospodarstvo, tako da vsaki dan, ko to nijamo sprejeto, se dela škoda. In kaj pomeni to zdaj za občanke in občane, kaj bo drugače, pač se pravi, če je premalo informacij, potem ljudje imajo dvome, ne? Se pravi, bolj strnjena pozidava bo, više bo možno zidati, kar se zelo veselim, ker nijamo veliko stavbnih zemljišč, kadar želimo iz kmetijskih narediti stavbna, kjer bi to bilo smiselno, moramo le-ta nadomeščati z drugimi kmetijskimi in to ne samo širše v regiji, ampak samo v občini in tako naprej. Tako da zelo veliko dela, zelo veliko denarja v to vloženega strokovnega znanja. Hvala Maji Reichenberg, ki je tukaj to zares peljala kot štafetno palico in sedaj jo bomo predali mestnemu svetu. Jaz mislim, da tukaj razen
malo političnih igric ne bo kaj dosti, ampak da je to nekaj, kar moramo sprejeti. Ok, in ne nazadnje je to nekaj, na kar smo dolgo čakali. Še eno vprašanje. 24 let. Ja, 24, tako. Še eno vprašanje je, ki se mu ne moremo izogniti, bilo jih je kar nekaj, pa bom jaz pač prebral to, ki ga je poslal Sašo, in se seveda zadeva radarje. Kdaj bodo, na katerih lokacijah in če je to dobro premišljeno, verjetno vprašanje pač korenini v pač teh slabih izkušnjah, in tokrat naj bi rešilo za umiranje prometa in ne za inkasantske točke. Tudi mene radarji motijo in imam kar nekaj plačil, predvsem v Avstriji, kjer ima vsaka vas gleda lahko radar na odprtih cestah. Ni mi prav, da bi zdaj zaradi nekih dogodkov, ki so vodili v takrat odstop župana Kanglerja, ker to ni bila edina stvar, ampak je bila samo kaplja čez rob vsega ostalega, če kdo pozabil. Se pravi, ne more biti varnost v mestu talec nekih starih političnih zgodb in če gremo zdaj z 2 radarjema, je to samo signal, da nam je mar za otroke in za vse druge udeležence v prometu. Spreminjamo mesto potovalne navade, vedno več je pešcev, tudi na pločnikih, ker vedno več ljudi prihaja v mesto, vedno več je kolesarjev na deljenih prometnih prostorih. Želimo se povezati z conami 30 z okoliškimi občinami, da karikiram, da bi lahko nekdo šel v Svečino, to dedek z vnukinjo na kolesu ali pa iz Svečine v Rotovž hišo kulture babica z svojim vnukom. Zato delamo tudi cone 30, ker nam je varnost pred tem, da se nekomu v Pločevini hitro mudi domov. Sedaj čakamo na izsledke Fakultete za gradbeništvo, prometno inženirstvo in arhitekturo. Študijo bo obravnaval tudi Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu, kjer je deležnik tudi policija, ki ima svoje podatke, in potem bodo oni povedali, kje je najbolj smotrno te radarje namestiti. O tem ne odloča župan. No, to je seveda izjemno pomembna točka, s tem, da se moramo zavedati, da je mestna občina Maribor, mislim, da je ena od 3 ali nekaj tajega v Sloveniji, ki nima teh radarjev, ne? Tako da zelo malo je še teh občin. Pač noben ni upal dati, da bi se ohranil na stolčku. Jaz pa mislim, da če poskrbimo za varnost, da ni s tem nič narobe. In ko ima to nek smisel in ko za to poskrbi tudi stroka, kot ste dejali, je to seveda ena povsem druga zgodba. Ne bodo tam, kjer zgleda, da lahko voziš 100, pa bo omejitev 50, ampak bo nekje v centru mesta okrog šol, vrtcev in ustanov, kjer je največ ljudi. Kjer res morajo biti, ne, in kjer dejansko pomagajo. Dobro, naš župan je naš gost prvi uri za mesto, nadaljujemo takoj potem. Poslušate našo uro za mesto, prvo leto 2025, naš župan gospod Arsenovič je še vedno tukaj in imamo vprašanje poslušalke Lidije, ki pravi, da šolarji in ostali udeleženci v prometu iz smeri Limbuš-Pekre pa del Radvanja potrebujejo za prevoz do dela ali pa do šole, do 3. gimnazije, Serša, tako dalje, kar 40 minut dragocenega časa. V času povečanega prometa pa je cifra še večja. Bajk pa ni vedno rešitev, sploh ne v snegu in dežju. Se da kaj narediti oziroma razmišljate kaj tudi v tej smeri? Vesel sem, da je vedno več stanovanjske gradnje na Studencih in tudi s sprejetjem novega OPN jih bo še več. Upam, da tja prije tudi nova šola na Studencih nekoč, kar ne bo zdaj rešilo verjetno otrok gospe Lidije, ker bo takrat že mogoče študenti. Postajamo na nekih delih pravzaprav malo večje mesto, tam je tudi bilo na tistem delu kar precej narejene tudi cestne infrastrukture, Limbuška obvoznica tako imenovana. Je pa res, da potem imamo to situacijo, da imamo v zelo skoncentriranem mestu ogromno vrtcev, ogromno šol, srednjih, osnovnih, tukaj med to, kar eni pravijo center. In tukaj skušamo z drugimi ukrepi omiliti situacijo. Jaz se včasih vprašam, kaj pa bi šele bilo, če ne bi bilo toliko ljudi na kolesih svojih in na M-bajku. In sedaj upamo, da bo en majhen delež umilitvenih ukrepov, da bo tudi prinesle spremenjene nove avtobusne linije v novih avtobusih. Vesel sem, da nam tudi število uporabnikov avtobusov narašča. In to zelo, tako da hvala vsem, si frajer, če greš na avtobus. Bo pa treba iskati tudi druge smeri. Ni nujno, da greš čez Koroški most. Če uporabljaš Google Maps, ti včasih, se pravi, če daš najkrajšo pot, pol veš, da bo zgužvi dolgo, lahko pa se daš mogoče
v kilometrih daljšo, pa ima še možnost, zdaj Pa še si vedno hitreje. stari most, pa Tito most, pa mogoče celo dvoetažni, če z one strani manj ne znam točno povedati, ampak tudi mene včasih jezi. Ja, ampak pač je situacija, jaz verjamem, da se bo rešitev našla, če ne drugače. Vemo, kot da zavedamo spomene. se in delamo vse ukrepe, Ja. ki delamo zato, da bi ta pretočnost z leti, ko nas bo več, ker nas je vedno več, je ne zmanjševali. Ok, Aleksandra pa je pisala, prosi gospoda župana za odgovor, ki ga starši otrok iz Rošpoha še niso prejeli, in sicer govorijo o nevarni poti v šolo, na katero starši otrok, ki obiskujejo osnovno šolo v Kamnici, opozarjajo že nekaj časa. Pravi, da gre za nevarno odsek ceste, za katerega so iz Marproma odgovorili, da ne bodo prevzeli odgovornosti za izvajanje prevozov, češ da je cesta preveč razrita. Torej, Ne. a ni tako? Torej, najprej naj pohvalim v tem kontekstu Marprom. Ni samoumevno, da se smučamo v dolino. Ja. Delajo vse šole, vrtci, ljudje hodijo v Maribor, ne rabimo in drugam. Sonček je bil sedaj sploh, ko je bilo en teden tukaj, kot da si na avionu v oblaku. In seveda ima direktor in vozniki odgovornost, kadar vozijo to, kar imamo najraje, naše otroke, in mislim, da gre to čisto za politično zgodbico, se vemo, odkot prihaja. In če Marprom rekel, da to ni varno za avtobus, ker je pač cesta, nima škarp, je preoska, tudi če je bil nov asfalt gor, je pa seveda varno iti peš in tudi ni nobene spremenjene okoliščine, hiše so tam že dolgo, starši so vedeli, kje so doma, otroci že dolgo tam nekaj časa hodijo v šolo, kar je tudi zdravo. Tudi se družijo na tej poti, pogovarjajo, mogoče se tudi zaljubijo, pa bo še kdo tam ostal, in potem pa pridejo lahko do avtobusa, ki pa vozi tam, kjer je to za avtobus vozno. Za 4-kolesniki pa seveda ne bi otrok vozili v šolo. Prvo sem lepo, ja. Andrej sprašuje, kak je občina pripravljena na morebitni kibernetski napad, ker vemo, zdaj najbolj odmeven v našem mestu je bil na univerzi, kaj pa občina in kibernetski napadi in ta varnost. To so spremenjene okoliščine, vemo, da poteka pravzaprav hibridna vojna, žal 50 vojnih spopadov, tudi Trumpu ni uspelo v enem dnevu žal končati vojne, kar smo tako vedeli, da ne bo, ampak dobro. In seveda je to en proces, trudimo se, zavedamo se, nadgrajujemo, ne moremo pa reči, da se nikoli ne bo nič zgodilo, si pa želimo, da se ne bi, in to tudi se to za strokovnjaki povezujemo, zaščite kupujemo in tudi gre tudi za osveščanje samih uporabnikov, da ne odpirajo mailov, ki obljubljajo marsikaj dobrega, ponavadi v sebi pa nosijo črva. Ja, ali bo, Martino zanima, ali bo v novem občinskem prostorskem načrtu tudi sežigalnica in kdaj bi lahko pričakovali premik v tem projektu? Torej gre za državno gospodarsko javno službo, ki bo, upam, sedaj uredbe v pripravi podelila koncesije, na katero se bomo mi prijavili, in gre tudi za skupno umeščanje v prostor države, ker je to pač njena obveza, mi pa smo samo prijazni izvajalci tega, zato ker imamo odjem toplote, ki pri energijskem sežigu nastaja. Imamo 40 000 prebivalcev približno na vroče vodo, ki ga še vedno širimo v upanju, da bomo vedno našli dovolj poceni vir, da ne bo ogrevanje po zimi predrago. In da bom jasen, v OPN-ju je predviden prostor, kar pa še samo po sebi ne pomeni, da bomo do te naprave prišli. Jaz pa si tega želim, ker imamo tudi probleme z preostankom blata, ki ga sedaj nekam vozimo. Tako da upam, da bomo ta krog zaključili za kompostarno vred, še to nas čaka, pa ureditev v Dogošah, sedaj naše centralne čistilne naprave, kjer mislim, da bi tisto preostanek blata moral iti v zaprt prostor, da ne niža kvalitete življenja Dogošanom. Tam je še izziv pridobivanje fosforja, vkolikor ga je tukaj dovolj, da je to zanimivo, in tudi bioplin bi lahko iz tega dela. Se pravi, na tem področju še kar nekaj izzivov, upam, da bomo, ko zdelamo vse na tem, tako v holdingu, kot na energetiki, kot za ministrstvom, redni sestanki za to, da bi naše smeti pravzaprav nas ogrevale, ne pa dale priložnost, da z njimi služijo drugi. 504 taki objekti so v Evropi, nobenemu še ni prišla na pamet, da bi ga zaprl.
Kar pomeni, da In deluje. so stvar, seveda ne. v najbolj razvitih državah, tistih, ki jih mi Se opevamo. zavedajo, ja, res je. Torej, severo-zahodna Evropa, 504 takšni objekti, ki grejo ljudje, ki tam živijo. Okay. Lariso recimo zanima, ali bo kaj iz tega pokritega smučišča, ali je to pač samo še ena taka senzacionalistična zgodba. Ni potrebe, vsekakor so izzivov tako za športni del, kot mogoče tudi za učenje smučanja, bo s časom vedno več. Če se danes o tem pogovarjamo, zgleda to nepotrebna zgodba, ker se da smučati na Pohorju. Hvala vsem zaposlenim tam in znanju, da je to mogoče, ker je bilo samo par dni minus, danes je spet plus. V tem trenutku jaz mislim, da to tako nujno ni, je pa treba, če bodo po drugi strani nam pa spremenjene podnebne razmere, 2 stopinji smo se segreli v zadnjih, mislim, 10 letih, če bo šlo s tem naprej, potem snega tukaj več ne bomo in ga tudi ne bomo mogli delati, ker ne bo minusov dovolj po noči. Če bomo želeli smučati, bomo enkrat verjetno nekaj takega morali umestiti. Kam pa to umestiti, pa delamo analize, vsekakor po mojem, če bi jaz sam moral odločati o tem, ne tam, kjer imamo množice ljudi, ki hodijo gor ali po stadionu ali pod gondolo, ampak nekje mogoče nek prostor najti, ki je dovolj blizu vsej te infrastrukturi, ni pa točno tam, kjer smo že. Ja, ker tudi bi bil grd pogled. Tudi če bi imel zeleno streho in sigurno se ga da nekako umestiti, ampak danes vsi tako gledamo. Če pa bi enkrat bila situacija, gledajte, zdaj pa še, ne vem, naslednjih 10 let ne boste mogli tu smučati, potem pa mogoče rekli, joj, mi pa smo smučarski narod. Ja. Kako daleč je projekt Zahodna obvoznica, zanima Mateja? Meni je najbolj smešno pri tem, da je to neka obvoznica. Ne imeti prevelikih upov, dragi poslušalci, gre samo za 1,3 km. Enega podaljška tam do tistega, kar smo naredili. Ministrica Bratuškova in gospod Rajh si seveda zelo prizadevajo, da bi ta delček končno naredili. Izvajalec izbran, GIC, arheološka izkopavanja so bila. Jaz upam, da ta del gre in je v proračunu še letos in tudi v letu 2025 bi se moralo dokončati in najti izvajalca za podhod Ledina, ki je del železniške infrastrukture in ki bo odlično povezal tisti del od Bauhausa, Leclerca naprej proti naši poslovni coni Tezno in upam, da bo tudi ta del, ko to zgradimo, spravil več ljudi na železnico in po drugi strani več avtov in tovornega prometa, da bo tam se vozilo vzhod-zahod, ne pa da bo šli najprej proti mestu, pa potem nekje po cestah, ki jih uporabljamo drugi. Tudi to je en umilitveni ukrep dolgoročno. Ok, tako da tudi to se dela. Franc se sprašuje, kaj pa mostovi? Govori se tudi o obnovi Titovega mostu, tudi stari most naj bi potreboval neko temeljito obnovo. Tito most, Tito most sedaj je bila narejena analiza, to je mestna infrastruktura. Ja. Naše breme in prav je, da smo šli analizirati, v kakšnem stanju je, da znamo planirati bodoče stroške. Jasno, da je treba stvari vzdrževati. Ja, in to bo tudi potem težava verjetno malo pri prometu, ne? Ko bo Tito most pa sploh. Tam še nismo, ampak tam se bo verjetno dalo delati, da bo vsaj en pas odprt, upam. Bo pa vsekakor izziv. Ja. Tako daleče nismo, da bi morali časovnice planirati, prav gotovo bomo poskušali večino narediti med junijem in septembrom, ko nas je manj v mestu. Okay. Ja, gospod župan, najlepša hvala torej za obisk danes. To je bila prva ura v mestu v letu 2025. Skozi vsa vprašanja je jasno bilo nemogoče, da bi prišli. Je še morda kaj takega, kar bi posebej povedali občankam, občanom? Imamo izjemno čast in priložnost, da skupaj z FIS-om, Smučarsko zvezo, organiziramo svetovno prvenstvo v parasmučanju in vabim vse, da podprejo športnike, ki so glede na njihovo voljo za občudovati in je to tudi priložnost, da se upam na soncu srečamo na Pohorju. Torej vabljeni vsi, navijamo za bodoče svetovne prvake in upam, da je to nek dokaz, da na našo lisico nismo pozabili in jo še vedno vidim v pohorskem Brlogu. No, upam, da kdaj. Hvala lepa za čas, vse dobro in če ne prej, se vidimo čez mesec dni. Hvala, vse dobro tudi vam.